Tako nastaja prvi tovrstni in zato edinstveni slovenski, bolje rečeno slovanski projekt z naslovom Slovanska duša v Moskvi. Mantsa in Benjamin Izmajlov skupaj z velikim simfoničnim orkestrom kinematografije Mosfilma snemata v prostorih Moskovske filharmonije v veliki dvorani imenovani po znamenitem skladatelju Čajkovskem. Nekaj pesmi je nosilnih, na katerih se je sploh porodila ideja za ta projekt. Potem smo jih pa sčasoma dodajali že glede na celoto, tako da je stvar vseeno kontrastna, da ni vseeno in isto, da se dogaja čim več različnih stvari. Je pa prvi tovrsten projekt, tako imenovani crossover, kjer je pač velik simfonični orkester v novih priredbah z vokalom posnet slovanskim repertoarjem. Takega projekta do sedaj na svetu še ni bilo. 12 pesmi na nastajajoči zgoščenki zajema širok žanrski razpon, od klasičnih avtorjev kot sta Chopin in Čajkovski, pa ljudskih pesmi do starih popevk in filmske glasbe. 4 pesmi so slovenske, od tega 2 avtorski, 3 ruske ter po 1 hrvaška, srbska, ukrajinska, češka in poljska. Želja ni bila, da bi zdaj izumel nekaj novega. Želja je bila, da bi enostavno probal te melodije na čim lepši način združiti v neko celoto in pokazati, da je ta slovanski prostor pravzaprav ni vezan na geografske meje, ki imamo danes, ampak da ta duša ostaja v enem kosu. Simfonični orkester kinematografije slovi po odličnih izvedbah, predvsem filmske glasbe, in zato sodeluje v številnih ruskih in mednarodnih projektih. Slovanska glasba jim je seveda še bliže in pomeni nekakšno osvežitev v svetu prevlade zahodnih vplivov. Там существует англоязычная музыка, там существует все то, что нам усиленно насаждается вот этими экранами, этими Муз-ТВ, МТВ и так далее. В общем-то, это малоинтеллектуальная музыка. Это музыка для ног, для спинного мозга и так далее. Ну, вот не более того. А эта музыка, она для души, она для того, чтобы и поплакать, и посмеяться. То есть это музыка живого человеческого участия в жизни. V prvi fazi projekta v Moskvi so z orkestrom snemali instrumentalni del, vokal pa bo nato posnet poleti v Sloveniji. Zgoščenko naj bi predstavili jeseni najprej v Moskvi, nato v Sloveniji in morda še kje.